vprašanje so bila pred enim tednom, kaj se bo zgodilo, če se bo kaj zgodilo. Ne? Da se nič ni zgodilo, da ni dovenih vprašanj več v tej smeri. Ekipa je v razvoju, to smo mi rekli. Za nas je to velika zgodba, da smo na svetovnem prvenstvu. Zato je, to je za nas ena velika usmeritev, da vidimo, kje smo. Tako vam je že Milan povedal, en krasen test možnosti vsakega posameznika in pa same ekipe. In jaz sem pripričan, da se bo ekipa dalje razvijala v tej smeri, ne glede v smeri, ne glede kakšen bo rezultat. Ampak rezultat je zdaj v tem primeru želja vsakega športnika. Mi se zavedamo moči in veličine Združenih držav, njihovo mesto na FIFA-ni lestvici, njihove izkušnje iz Confederation Cupa, ne nazadnje njihovo kvaliteto, ki jo kažejo posamezniki kot reprezentanti. Ampak jaz na to ne bom več trošil energije, zato ga, ker mislim, da je treba vso energijo in vse misli, vse, kar pač daje nek pomen, neki tekmi v smeri v reprezentanco, našo reprezentanco. Pa ne zaradi tega, ker bi zdaj jaz to držal od nečesa, zaradi tega, ker si fanti to zaslužil. In še enkrat podarjam, nič ni bilo podarjenega, vse so si prigarali, smo vsi prigarali in še dalje smo pripravljeni na trdo delo, tudi ko bo prišel kakšen poraz. To je ena linija, za katero smo se zadali, en cilj in mi bomo za tem ciljem šli, karkoli se bo zgodilo.